Zdravljeni, sem Nastasija in z mano je Ines. Že več kot 10 let opravljava delo osebnih trenerjev. Ker sva svoje prvo znanje pridobivali pod okriljem Fitness zveze Slovenije, je to eden izmed razlogov, zakaj svoje znanje in izkušnje širiva naprej. Če tudi ti želiš postati osebni trener v fitness centru, spoznati pravilno uporabo trenažerjev in ostalih rekvizitov, ter sestaviti pravilen in primeren program za svoje vadeče, se nam pridruži na usposabljanju. Skoči na spodnjo povezavo, da izveš več.